Novembra 21.2012 je človek od Boga prerokoval, da se bo slava Gospodova spustila na Gospodov oltar. Praise the Lord, prophet of the Lord. Hvaljen Gospod, Gospodov prerok. Amen. Praise the Lord, Pastor Joanne. Praise the Lord, my Lord, the prophet. Amen. Hvaljen Gospod, Pastor Joanne. Hvaljen Gospod po svojem preroku. Amen. Joanne, the Lord spoke with me today. On this day, this is the 21st. This month of November. Gospod je govoril danes z mano na današnji dan, to je 21. tega meseca novembra. The Lord has spoken with me on this day. He took me to the meeting that is coming up in Kisumu. I saw myself at the altar of the Lord. And while at the altar of the Lord, then I saw the glory of the Lord that came from heaven like thick cloud. Gospod je govoril danes z mano in me odpeljal na miting, ki bo v Kisumu, in videl sem osebno Gospodov oltar in videl sem slavo Gospodovo, ki je prišla iz nebes kot tanek oblak. Glorious thick cloud. Veličasten tanek oblak. And the glory came directly towards the servant of the Lord. In slava se je premikala direktno k Gospodovemu služabniku. And began to cover him and overshadow him. In ga je prekrila in obsijala. And it was the most terrifying moment. Bil je zelo strašljiv dogodek, lahko si mislim sam. And the glory came in several waves. In slava je prišla v nekaj valovih. The first major wave that came to cover his servant in a cloud, and then followed by another wave. Prvi večji val, ki je prišel, je prekril njegovega služabnika z oblakom in sledil jim je drugi in tretji in potem četrti in peti val. Prišla je v kar nekaj valovih konstantno. His servant, the prophet. Dokler se končno, v končnem valu, pride do njegovega služabnika, preroka. The Bible tells us that these are the days when the latter glory of the Lord. Biblija nam pravi, da so to zadnji dnevi, ko se zadnja slava Gospodova will be manifest manifestira upon the face of the earth. Na obličju zemlje. There are no other days again. Ne bo drugih dni ponovno. These days that the Bible foretold about. To so dnevi, katere Biblija napoveduje. In zdaj si pogledajte, bom kar tukaj vstavil. Pravo malo bolj pokazati. Ja, ne bo se videlo. Nažalost se lahko vidi sem, pač kaj se vidi. Imate pa na te strani, si boste lahko bolj gledali. Jaz sem slike te neke staknil, jih dal povečati, ampak tu in noter je jasno, že iz računalnika se to da najti, jasno viden v tem tankem oblaku, to je steber dima praktično nekega tankem oblaku, tu vidimo, da je nad ljudmi približno recimo 10 metrov v tem položaju. Se tukaj začne. In tukaj je oltar bil, tukaj smo bili mi. Tu so zvočniki okoli, tu je oltar, tu okoli smo bili mi. Torej, tukaj nad nami se spušča
tanak oblak in v tem oblaku se vidi na slikah, ki jih imam, tu se ne bo mogli pogledati na Repentance Channel. Repentant Prepared the Way Channel. Tega, kar itak vedno damo od proroka doktora Urja. Silhueta človeka v oblaku. Desno roko drži, tako slikano je sicer malo narodno, tako brez glave, ampak pač ne moreš to v tem slavljenju, pa to je verjetno kar pritiskal ta, kjer je slikal. In je glave, nažalost, ni videti, ali pa je že Bog hotel, da je pač ni videti. Tudi jaz, gospoda, ko opisujem, nikor nisem videl njegovega obraza, vedno svetlobe, tako da mogoče je pa to, da je že Bog poskrbil, da njegovega obraza ne moremo videti. Tudi v stebru dima ne. Zakaj je to pomembno, bom še pol obrazlagal zvečer. Ali pa kasneje v naslednjem videu, ko ga bom posnel. Torej, pol vidimo roko, iz desno roko in svetlobo iz desne roke. Levo roko drži na srcu. Tukaj od spode je pa križ. Edino to bo mogoče malo bolj temno videti. Križ. In to se spušča zdaj približno na, recimo, ocenim tak 10 metrov nad nami. Gremo še naprej malo pogledati. No, tu je še ena ta slika, kjer se je praktično spustil ta tanek oblak do dol, do besedno tukaj vidimo že marele. Tu so že ljudje. Praktično se je spustil in dotaknil tla ali ljudi. Vidimo tukaj oblake, druge visoko gor na 2000 metri više. Pa še to je čist jasno vreme itak. Dobro, to prorokbo smo že zdaj poslušali. Zdaj bom dal pa še nekaj drugega, ker je v istem videu. Da vidim tukaj še ena slika. Naprimer, da še to pokažem. No, bom pokazal tukaj miting. No, tukaj, če bi dobro pogledal, bi verjetno iz sebe kje najdu. Tu smo najprej internacionalni gosti. Ob oltarju. Tu prepoznam nekatere posameznike, ki so bili doskrat tam. Še pravim, če bi dobro pogledal, bi verjetno še tudi tukaj kje sebe najdu. Pa se ni važno, sej sem na več posnetkih. Torej, to je na štadionu in že na samem štadionu ogromno ljudi, okolj štadiona je pa še dvakrat, trikrat več. No, to pol prerok na koncu moli za vse in pravi, ne, recite, mogočni Jezus. Zdaj se predajam. In te sprejmem. In te zdaj sprejmem. Kot mojega gospoda. In mojega odrešenika. To je zelo pomembna zadeva, ker je gospod hodil dejansko, da sem točno takrat na teh šterih mitingih zanimivo po svetem pismu, vemo, kaj pomeni številka 4, zakaj je to pomembno. Ampak ravno na tem je bilo zelo pomembno, da me je gospod na tega poslal. Mislim, da je bil to moj drugi miting. Rad bi še nekaj pokazal. Pa še pol. Nešokantno.
na ta dan, ko so se odprla nevesa, ne, in je ta slava Boga, ta žarek Božji, ta stebr Gospodov ostal nad prerokom dolgo časa. Ker to kamere pol so začele snemati, ko sem jaz začel o tem govoriti. Zato je to zelo pomembno, ko pravim, zakaj se je izpolnila Malahija 3 z mano in s prerokom dr. Urem, tudi z drugimi, ampak na takšen način. In zdaj si pogledajte, to ko govorim, vi ste ta žarek, ne? Ta žarek, ki Grigor bom pa še v enem videu povedal, posebej pokazal, ta žarek, ta širok žarek, o tem jaz govorim. O tem je napisano v Malahiju 3, 4, 5. Od njega bo prišlo. Od tega je šlo tako po strani do mene. Čez celo moje telo dobesedno, kot tako govorim pa pokažem, tako dobesedno v tem delu trebuha je vstopilo v mene. Tu na sredini, ne? Dostkar to pokažem. O tem sem jaz začel prvič govoriti in šele kasneje, čez ene pol leta so to kamere začele snemati. Prej tega ni bilo. Prej nisem jaz govoril, kaj se je zgodilo z mano pa z njim, ampak jaz seveda takrat nisem glih čist točno tistega momenta, šele kasneje ti začneš to razumevati malo bolj. No, ta žarek, ki je bil posljedna, točno ta širok žarek, ki je stopil iz njega v mene, da se je fizično izpolnil Malahija 3, 4, 5. Ne, poglejte. Vse posod, kam gre, sem nad njim je. Vse je tudi na drugih posnetkih. Teh posnetkov je kar veliko, pol, ko so kamere to začele snemati. Ta žarek nad njim. In to je strašno. To je mene, ko to opisujem, bom še kaj povedal. Sigurno v naslednji video bom o tem dost povedal. Ne? Vidimo, vidite, kako se premika. Zdaj bo še lepše, se bo sicer videlo, če boste direkto pogledali na svojih računalnikih, pa še malo z boljšo resolucijo bo še lepše videti. No, tukaj gor so, če malo še opisam, zdaj to ozdravljenje teh raznih ljudi, vidimo tukaj otroka in v razna ozdravljenja, starši prinesejo vse dokumentacije, doktori in tak dalje. Ne? In ta žarek je nad njim dolgo časa bil viden. In kamorkoli se je premikal, po se gre, to je pa doskrat bilo snemano, kako sem rekel. To, tako širok je stopil v mene. In me prečistil z ognjem. Vidimo, kako ta ogen pot deluje name, ne? Sploh župniki so verjetno zelo veseli. Pa kakaj škofi bo tudi, pa zore bo tudi. Torej ta steber mogočni, ki je zasenčil, ki je obsijal, no ne obsijal, ki je obsijal Gospodovega preroka, o katerem je prej govoril v prerok, da ga bo obsijala slava. No to je to, ne? To je še to. In ta slava, ki jo je prerokoval, to je stoplo iz njega v mene že nazaj, to je bilo pa 90, to pomeni 12, 13, 3 leta nazaj je bilo prvič to, sem jaz o tem govoril. Ne, še v počasnem posnetku. Vidimo, kako se z njim premika in ga obsije, kar je prerokoval. Ta slava, ki jo je prerokoval, to, kar vidimo, to stoplo, to je Malahija 3, 4 in 5. To je tista ogen, s katerim sem bil znotraj prečiščen. To je strašansko, to je strašljivo. To ni tako, ko lažni volk v volčjih oblačilih, ogabni pater Rupnik razlaga, da se ne misli, da je Gospod nekaj velikega, da ga nekam postavljamo. Ja, seveda, ker to tudi je. Satanovi učenci,
In tisti, kjer poslušajo Satanove učence, so pa seveda na poti v pogubo in večno sramoto. V večno sramoto! Tisti, kjer poslušajo odpadnega patra Rupnika. Pa dobro, gremo se zdaj osredotočiti na ta steber zdaj še malo, ki je zelo jasno viden, to, ko ga je obsijala ta slava. Ki je bila pol itak doskrat snemana. Pa pol še bomo razložiti, če nekadera druge zadeve. Torej, zdaj vidite, ko pravim, zakaj je to tako široko stoplo v mene, pa včasih pokažem kakšen video širok, ne? Ki se je zgodil tam prvič. To je ta široka slava. In to je z ognem prečiščeno, pa ni čudno. Ne, da tem duhovnikom in lažnim prerokom Frančiškom in vse te lažni duhovščini ogabni praktično napovem vojno, ker to tudi je. Bom še pa obrazložil. No, takrat je bila torej to je leprosi je luskavica. Luskavica tega otroka ozdravljena. Sem jaz, ki je tukaj na sliki tudi. Jaz sem bil zdraven točno, jaz se tega spomnim. Ne bi rekel, če nisem to jaz. Dobro, zdaj sem malo sebe, gledam, ampak ne, nisem prepričan, podoben mi je, kratka lasi je imel, tudi ne, nisem čist prepričan. Ampak bil sem nekje tukaj, to se spomnim. To se spomnim, da sem bil zdraven tega otroka čist ob oltarju, pa res me zanima. Če sem slučajno na tem posnetku, zdaj ko ga glih imam, ker drugače ga ne bom imel. Zdraven njega sem bil, čist zdraven tega otroka. Ne, verjetno to nisem jaz, To mora biti, ne poznam, kdo je bil tisto, kakšen Amerikanc. Ne, dobro, ne se mi vidi, se ne, ne par posameznikov se vidi, ampak v glavnem, jaz sem bil tukaj zdraven. To je bilo grozljivo. Kako ću to povedat? To je bilo grozljivo. To je Italijan. Ta je iz Južne Koreje. Škof, kako sem mu že... No, pozabil sem zdaj že, kaj je. Škof iz Južne Koreje. Seveda, protestantski. In to je pol Šalin čez dva tedna...